V hali Tivoli smo bili priča pravemu spektaklu. Pomerili sta se moštvi slovenskih in ruskih veteranov. Pri ruski ekipi, ki nastopa pod imenom Gazprom Export Hockey, je polno zvezdniških imen. To so igralci, ki so se zapisali v zgodovino svetovnega hokeja. Pred mikrofon smo povabili Večeslava Fetisova, zagotovo najboljšega branilca, ki je kdajkoli zagral v Sloveniji, in kapetana gostov Aleksandra Medvedeva, ki je berem tudi drugi mož Gazproma. Za slovensko stran sta vtis se strnila Dejan Kontric in Zvone Šuva. Thank you.